Knjižnica Šmarje pri Jelšah nudi širok nabor knjig, časopisov in revij. Ampak to je šele začetek vsega, kar se pri nas dogaja. Na voljo imamo zelo bogat program vseživljenjskega učenja. Od različnih študijskih krožkov, kuharskih delavnic, joge, tečaja angleščine recimo, igranja kart. Skratka, zelo bogat program za preživljanje prostega časa. Za vse generacije. Naš zavod upravlja tudi z muzejem baroka, ki se navezuje na Šmarsko kalvarijo, eno izmed sedmih čudes Slovenije. Tam, na primer, poletje organiziramo zelo pester glasbeni program rokovega poletja. V kulturnem domu ponujamo že vrsto let cenjen gledališki abonma. Redne kino predstave, gledališče za otroke, različne koncerte, predavanja. Poleti se pri nas odvijajo poletna pravična doživetja za otroke. Trudimo se ponuditi čim več našim uporabnikom in veseli nas, da ljudje zelo radi prihajajo k nam. Vabim vas, da pridete k nam in zagotovo boste našli nekaj za svoj okus. Na voljo imamo vsebine za vse generacije. Slogan našega zavoda je Rastimo s knjižnico in s tem mislimo na dve rasti. Prva rast, da rastemo od malega, odraščamo od otroštva do odrasle dobe. In druga rast, da rastemo notranje. Z vsemi našimi vsebinami, bodi si knjige, izobraževanja, gledališče in druge kulturne vsebine, ki jih nudimo, rastemo notranje. Zelo smo ponosni na tri sklope, ki jih razvijamo v preteklih letih. Prvi je YouTube kanal, ki smo ga začeli delati v času COVID-a, ko je bilo vse zaprto in smo želeli ostati najbolj, kar je možno, v stiku z našimi uporabniki. Takrat smo začeli objavljati video vsebine s pravljicami, z različnimi aktivnostmi, tečaji, izobraževanji in različnimi vsebinami za kvalitetno preživljanje prostega časa. Praktično vse vsebine, ki se sicer odvijajo v našem programu, smo preselili na YouTube in doslej smo na našem YouTube kanalu dosegli že več kot milijon ogledov in zato bili tudi nagrajeni na nacionalnem nivoju. Drugi sklop, v katerega vlagamo veliko našega fokusa, so mednarodni projekti. Doslej smo bili dejavni že praktično pri štirih projektih, dva od teh smo tudi vodili, koordinirali. In te mednarodne dejavnosti nam nudijo priložnosti, da se učimo tudi drugje, da spoznavamo primere dobre prakse in jih prenašamo potem iz tujine v naš zavod in do naših uporabnikov. In to so nenadomestljivi načini, kako spoznavati neke nove reči, se učiti na drugačen način in tudi skozi te mednarodne projekte rastemo mi interno kot kolektiv, saj imamo tako priložnosti, da se spoznavamo na drugačnem nivoju, kot samo recimo tukaj v pisarnah in v naši knjižnici. Tretji sklop, ki mu namenjamo vse več pozornosti, pa so najmlajši. Z različnimi aktivnostmi želimo, da bi otroci čim prej prišli v knjižnico in bili potem skozi celo življenje povezani z njo. Zato se tudi vedno bolj povezujemo s šolo in vrtcem, da preko staršev nagovarjamo otroke, da prihajajo k nam preživljati svoj prosti čas. Ena izmed teh aktivnosti pa so recimo poletna pravljična doživetja, kjer tiste tipične pravljične urice obogatimo z doživetjem. Naprimer, pravljica o konju in pred knjižnico pripeljemo pravega konja. Naprimer, pravljica o starem avtu in pred kulturnim domom stoji cel kup starodobnikov. In s temi posebnimi doživetji želimo pričarati neko posebno izkušnjo vsem otrokom, ki so poleti v Šmarju. Veseli me, da smo pomemben del naše skupnosti in vsakdanjega življenja. In vse bolj postajamo tudi tretji prostor. Prvi prostor je dom, drugi prostor je služba, šola in tretji prostor je prostor, kjer preživlja človek svoj prosti čas. In to našo vlogo, da postajamo tretji prostor, krepimo tudi za prihodnost. Občinsko priznanje nam pomeni ogromno. V preteklih letih smo prejeli nagrado za najboljši projekt vseh slovenskih knjižnic strani Združenja splošnih knjižnic Slovenije in lani posebno pohvalo za naše mednarodne aktivnosti. Izjemno veliko pa nam pomeni, da zdaj prejemamo to občinsko priznanje, saj to pomeni, da naša skupnost, ljudje, za katere delamo to, kar delamo vsak dan in ne nazadnje naš ustanovitelj, cenijo in prepoznajo naše delo kot nekaj, kar doprinese k dvigu kvalitete življenja v naši skupnosti. Hvala vsem, ki ste nas predlagali za občinsko priznanje in ta predlog podprli. In hvala vsem vam, naši bralci, obiskovalci in gosti, ki ste z nami vsak dan.